Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat vojni vej, pika, zarolaj, pika si. Ja, premaj skladbe se tudi zdaj malce zakomplicirala. Dejansko se ne zgodi, da vsi komadi že v prvo izpadajo, tako kot smo si zamislili. In to se je zgodilo pri skladbi Ukradla sva čas, ki je bila za prvi session mišljena kot balada, smo tudi posneli. In potem pač po večkratnem poslušanju smo ugotovili, da enostavno ni to tono in da moramo najti en drug groove, eno drugo zgodbo za to pesem. In dejansko bomo zdaj v drugem snemalnem terminu posneli še enkrat. In moram povedati, da mi bo v tej jerzi tudi meni osebno bolj všeč. Ja. Kar je v bistvu pač pozitivno, no. Zelo. Ja, seveda. Drugače pa ja, v studiu smo dejansko vsi, vsak ima en svoj kotiček. Zdaj za prvi session smo imeli tako, da so bili dejansko obobni skupaj z basom, kitaro v eni ta veliki sobi. Midja z Martino sva bila v sredinski, v mali sobi ni bilo nobenega. Tako da zdaj za ta drugi session rabimo malo drugačen zvok. Smo boben dali v manjšo sobo. Tukaj so pa Giovanni na basu in Žiga sta še vedno v ta veliki sobi. Midja z Martino pa še vedno skupaj v tem sredinskem prostoru. Tako da, v bistvu je to zanimivo, no. Tudi za me je poseben občutek, ko pozved fante, kako ima vsak en svoj ritual, ne. Ene posebnosti in tudi mislim, da je to ena taka zelo pomembna stvar, da si vsak naredi dober občutek v studiju, da se dobro počuti za svojim inštrumentom, da se zdaj ne obremenjuje, kako kaj to. Ne vem, to mi je recimo v copatih, ne. jaz sem vedno bosa, Martin si da očala, kapco, Žiga se čisto zapre v svojo kitaro. Giovanni ima pa svoj profesorski prostor za čali, lepo note. Je pa seveda pri vsem tem pomembno, da kljub temu, da ima vsak en svoj prostor, da smo skupaj, da smo ekipa, da dobro naredimo, da probamo res v čim manjših poizkusih, tejkih, ne, posneti največ, narediti dober material in čim prej posneti komad. Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat vojni vej, pika, zarolaj, pika si.